Nedaleč od Kočevja, na robu kočevskega pragozda, stoji Lukčeva domačija. Prva slovenska igrificirana domačija, ki se ponaša tudi z ekološko oznako. Lastnika domačije, Andreja in Albin Likar, sta se po 15-letnem delovanju v tekstilstvu preusmerila v turizem. Splet okoliščin pa jo je pripeljal do družinske zapuščine, hiše na hribu s pogledom na Kostelski grad in sadovnjake v okolici. Od samega začetka delovanja sta gostom najprej ponudila prenočišča. Ta danes zasedajo samo vnaprej napovedane skupine. Kasneje pa sta v ponudbo dodala še vrsto posodobljenih kočevskih iger, ki so se jih včasih igrali tudi pastirji in kmečki otroci. Med njimi so najbolj znane igre Gumbe bližat, Polenca metat in pa stara krošnjarska igra Fiksniks. V bližnji prihodnosti pa imata v načrtu ponudbo sobe pobega z lokalno zgodbo. Na Lukčevi domačiji imamo več delavnic za otroke, med njimi je najbolj zanimiva pekarska delavnica z lutkovno animacijo. Pred leti sem napisala knjigico Zamesimo se, ali kdo je najbolj pomemben pri peki kruha, ki ima krasne ilustracije in na osnovi teh ilustracij sem izdelala potem lutke, ki predstavljajo posamezne sestavine za peko kruha. Precej zanimanja pa pritegne tudi mala šola športnega lokostrelstva. Ponujamo tudi lokostrelstvo, kar je mogoče nenavadno za kmetije. Kot učitelj lokostrelstva naše goste naučim zadeti tarčo, kar se mi zdi zdaj bolj pomembno kot streljati z lokom. In ko osvojijo osnovne veščine lokostrelstva, se lahko podamo v naravno okolje, v gost, kjer uprizorimo lokolov na makete živali, seveda kot športniki. Na domačiji pa se ne manjka niti domačih izdelkov, kot so sušene jabolčne rezine, raznovrstne marmelade in ostale jedi iz hišnega menija ter domači sok. Ta jima je lani prinesel največ prihodkov, saj ga z mobilno stiskalnico soka stiskata tudi za druge. Domači sok pa prodajata v šole, vrtce. Albin pa je tudi soustanovitelj zadruge Zakladi Kočevske, tako da svoje pridelke prodajata tudi tam.